tu je zdaj priložnost, pa Saricek in gol. Čeprav so bili mnogi mnenja, da je letos čas za padec Dobovca, se sanje Silika o naslovu državnega prvaka niso uresničile, poglejmo si poudarke tokratne oddaje. Lani je Siliko z lahkoto padel v finalu, letos pa smo imeli v seriji za prvaka kar 5 tekem. Na odločilnem obračunu v Rogaški Slatini je Dobovec spet pokazal, da ima še vedno nekaj več in se veselil 7. Naslova državnega prvaka. Večji del oddaje se bomo mudili v Rogaški Slatini, obiskali pa smo tudi Posočje. Oplast je sezono začel ambiciozno, po odhodu Kristjana Čujca pa je krivulja začela padati. A na koncu sezone se lahko veselijo 3. mesta. Velik del zaslug ima trenerski dvojec Zorč Soldat. Začnimo pa na 5. tekmi finala državnega prvenstva. To je pokal za naslov državnega prvaka v 29. prvoligaški futsal sezoni v samostojni Sloveniji. Osvojila ga bo ena od 2 ekip finalistk, ali domači futsal klub Dobovec ali gostujoči Siliko iz Vrhnike. Dobovec v Rogaški Slatini igra za državni naslov številka 7, Siliko iz Vrhnike pa za svoj premierni krstni naslov državnega prvaka. To je, dame in gospodje, 5. finalna tekma v finalni seriji letošnjega državnega prvenstva in danes bomo dobili odločitev, kdo se bo na koncu veselil naslova in kdo bo na koncu le državni podprvak. Ekipa gostujočega Silika v značilnih barvah svojega kluba, torej v zeleno-črni barvni kombinaciji in v tej barvni kombinaciji bo vrhniška zasedba skušala priti do svojega krstnega 1. naslova državnega prvaka v svetu slovenskega klubskega futsala. V črno-beli tradicionalni inačici pa današnji gostitelji, igralci Dobovca iz Rogaške Slatine, ki so precej bolj vajeni najbolj pomembnih ključnih tekem. Peček, Čeh, Cesarec, Duščak in pa Saricek je bila začetna postava ekipe Dobovca, torej pravno bene spremembe glede na vse dosedanje finalne tekme. Na drugi strani Berzelak v vratih pa kapetan Jandrić, Đurić, Muratagić in Tušar od začetka pri Siliku, torej tudi tu pravno bene spremembe. Na vse najmočnejše adute lahko danes računata Dobovec in Siliko, s tem, da kot sem že omenil, pri Dobovcu ni glavnega trenerja Kujtima Morine. Kombinacija 2 južnoameriških nogometašev, Martinez proti Andersonu, zdaj Anderson znova v žogi, še vedno Brazilec Anderson, ki pa ni uspel meriti v okvir gola, je pa Anderson. Spustil se je v preigravanje Brazilec Anderson, na to še pravi čas oddaja žoge, to je zdaj lahko nevarno in na koncu Berzelak z obrambo. Prevladuje v uvodnih trenutkih današnjega obračuna. Dobro, to morda niso več tako zelo uvodni trenutki, zdaj že kar nekaj igralnih minut za nami. Številne menjave na obeh klopeh, tudi to je nekaj povsem razumljivega. Oba stratega oziroma oba strokovna štaba želita držati visok ritem in to zaenkrat obema tudi uspeva. Pa Saričku, Duščak. Duščak, strel proti vratom, to ni bil tako zelo naivan poizkus, sicer iz težkega položaja, hitro je poskušal potem proti Trdinu poslati žogo, Nejc Berzelak ni bil najbolj natančen, Trdin tu ni imel možnosti žogo zaustaviti še znotraj igrišča. To je zdaj priložnost, pa Saricek in gol! Zadetek za domači Dobovec, pa Saricek z novim zadetkom in Dobovec vodi z 1-0. Pogosto smo tudi strokovnimi sodelavci že ugotavljali, da manjka nekaj njegovega vpliva v tej finalni seriji. Morda je to tekma, kjer lahko dokončno spet eksplodira Max Vesel. Neuspešen poizkus Bjelčeviča. Če smo dejali za Morino, da je izjemno vročekrven, potem to še toliko bolj velja za Roka Mordeja. Jandrić med tem uigrana kombinacija, strel Janeža proti drugi vratnici, ampak ni bil dovolj natančen. Žan Janež ostaja pri izstrelili so se njegovi soigralci proti kazanskemu prostoru, ampak Jandrić na to ni uspel najti nikogar. Anderson, to je zdaj priložno za drugi zadetek Dobovca. Južnoameriška kombinacija Anderson in
vse bo kmalo nared za nadaljevanje tega obračuna. Udarec iz kota, igrana kombinacija, to ni bil slab strel, to je treba priznati Javierja Martineza, ampak na koncu celo zdi se mi obramba Nejca Berzelaka, to bo nov udarec iz kota za Dobovec, tokrat Đurić na pravem mestu. Čeh. Uigrana kombinacija, strel in Berzelak znova na pravem mestu. Cesarec je meril, ampak Berzelak znova na pravem mestu. Potem pa še en prekršek, če... U, napaka med tem priložno za goste, ampak ne uspel poizkus Maksa Vesela. Dostej najlepša priložnost za Siliko na tem obračunu. Očitno pa celo udarec iz kota za vrhniško zasedbo. Tudi tokrat uigrana kombinacija, Žan Janeš je bil pri strelu. Pečak. Dobra podaja, lep sprejem in na koncu brez novega gola za Dobovec. Na prvi tekmi z ekstremom na gostovanju iztržila remi 2-2, na drugi tekmi na svojem parketu v Kobaridu pa je slavila s 3-1 in tako prišla do končnega tretjega mesta. Zdaj pa z 2-0 vodi ekipa Dobovca, kjer je... Domača zasedba torej uspešno prišla do novega zadetka. Ravno v trenutkih, ko so vrhničani najbolj konkretno zdi se mi napadali za izenačenje, pa se je odprla priložnost ekipi Dobovca in zdaj še ena Čeh strelom, Berzelak na pravem mestu, še enkrat Čeh podaja proti Martinezu na drugo vratnico, ta pa je po spletu različnih naključij očitno ni uspel spraviti v mrežo. Tudi nekaj sreče zdaj za vrhničane, ampak to je bila res zlata priložnost za Dobovec. Nikola Jandrić preigrava, še vedno Jandrić, ki je žogo zapravil, Martinez, to je zdaj igra 3-2, kaj se lahko izcimi iz te akcije? Na koncu brez zadetka Dobovca, Jandrić znova pri žogi, padel je Jandrić, to je akumuliran prekršek Javierja Martineza, Tušar, Jandrić. Dobro poizkus Jandrića na koncu brez zadetka in na koncu tudi Javier Martinez nedovolj hiter pri morebitnem zaključku z polovice. Dolgoletna člana Oplasta sta združila moči. Nekdaj sta osvajala lovorike na parketu, letos pa uspela pripeljati ponovno pokal v Posočje po 7 sezonah. Sicer ni najbolj žlahtne barve, a bron in tretje mesto je za Oplast uspeh, ki ga po polovici sezone niso pričakovali. Trenerju Jaki Soldatu smo postavili 5 vprašanj. Najbolj to, da verjamejo v sebe, da igralci so samozavestni. Mislim, da jim je to najbolj manjkalo. No. Želel sem tudi, da so fizično dobro pripravljeni, ker se je izkazalo, da niso bili. Ampak glede na to, da imamo, na nekateri imajo premalo število treningov, tudi sam nisem s tem uspel, zato smo mogli igro temu primerno prilagoditi. Izkazalo se je, da nam ta igra z golmanom, vratarjem v polju prinaša rezultat in uspeh. Zato smo vso igro nekako prilagodili temu, da imamo 5. igralca v polju, ker 4-4 pač z premalo treninga ne moremo konkurirati v starim ekipom. Sva se zmenila, da sem jaz glavni trener, on je pomočnik, ampak Zorč s vso svojim znanjem in pojavo zelo dobrodošel na klopi, polo njenih izkušenj, nekih fint, ki jih mogoče jaz nimam. Mislim, da to je kombinacija odlična za enkrat. Ne, nismo računali, da se bomo vrstili med 4.
ampak koliko smo se vsi skupaj dvogovali, je prišla nazaj tudi publika, da smo spravili z dobrimi igrami ljudi nazaj v dvorano, si štejem to za največji uspeh. Hkrati pa smo en velik korak naredili proti tema dvema najboljšima ekipama v Sloveniji, tako da zaradi tega bi rekel, da je ta sezona že pred to tekmo kar uspešna. Nismo se nič pogovarjali za naslednjo sezono, jaz sem se odzval nekako prošnji ljudem, ki so me 15 let podpirali in krili hrbet in so bili zraven pri vseh uspehih tega kluba. Prišel sem jim na pomoč, videl sem, da lahko to delam, ampak za naprej pa se nismo nič pogovarjali. Zdaj pa znova v Rogaško Slatino še na zadnjih 20 minut letošnje sezone. Brez prekrška pravi glavni sodnik današnjega obračuna, potem pa morda celo malce preveč sebična reakcija Patrika Pasarička. Dolga podaja Pečka, to ni bilo slabo, Pasariček. Potem pa zdi se mi celo namen podaje na drugo vratnico proti Martinezu, ampak ni prišlo do zaključnega strela. Ostaja torej pri 2-0 za Dobovec. Spremembe rezultata tudi po tem poizkusu Bjelčeviča. Poskus preigravanja, ki se ni šel in to je zdaj priložnost za domačo zasedbo. Niso znali dovolj dobro izkoristiti tega protinapada. Tušar se je na koncu zelo dobro znašel v fazi branjenja. Martinez krasno preigravanje, Anderson na levo, Knežević pa Anderson in Berzelak na pravem mestu. Igranje z visoko nogo Kneževića. Anderson, dober strel Andersona, še enkrat bo žoga za Dobovec. Tudi to ni bil slab poizkus Kanjuha, ampak... Krasna kombinacija in gol! Zadetek za ekipo Dobovca. Denis Knežević je povišal vodstvo domače zasedbe na 3-0. Denis Knežević torej z golom, svojim drugim v finalni seriji in zdaj se pri Dobovcu res bližajo tretji zmagi v tej finalni seriji, ampak tudi pri Siliku se ne bodo predali. Daleč od tega tudi pri Siliku se ne bodo predali, znižali so svoj zaostanek praktično takoj po prejetem tretjem golu. Cesarec, Duščak, še enkrat Cesarec, pa Duščak krasno zdaj. Dobovec, predvsem Cesarec in Duščak, priložnost in gol! 4-1 za Dobovec, znova pa strelec Patrik Pasariček. Drugi gol za Pasarička danes. Đurić. Tušar išče rešitev, visoka žoga Tušarja proti napadu, brez prekrška nad Veselom in ni veliko manjkalo, pa bi se Dobovec Trdinje prišel do žoge, ampak ni bil dovolj odločen. Martinez, Kanjuh pa še enkrat Martinez, lepo preigrava eksplozivni Martinez in to je gol za 5-1. Jandrić v vratih seveda ni imel veliko možnosti, Martinez pa z novim zadetkom in prednost Dobovca zdaj znaša že 5-1. Priložno za nov zadetek, tokrat Berzelak na pravem mestu. Tušar, Jandrić, strel Jandrića, še naprej žoga za Siliko, Đurić ima nekaj več prostora. Storil je napako, priložnost in gol! 6-1, hetrik pa za Javierja Martineza. Tretji gol na tem obračunu za Javierja Martineza, izkoristil je napako. Vesel.
preigrava vesel, strel vesela, to sploh ni bil slab poizkus, ampak Marko Peček tudi to pot na pravem mestu. Doslej prav zares učinkoviti niso bili, pa praktično z igralcem več v polju igrajo že iz prvega polčasa, no zdaj pa so to zadnji žeblji v krsto vrhniške ekipe 7-1 po novem zadetku po izgubljeni žogi Sidika, tu seveda Tušar ni imel česa storiti in mreža je zdaj do dobra razparana na golu, kjer se brani Siniko. In tu bo tudi konec tega obračuna. Frank v objemu Žige Čeha. Zagotovo vse čestitke Siliku za letošnjo sezono, za nasploh postopa napredek v zadnjih letih. In vsekakor gre za pravi futsal sistem v slovenskem prostoru. Ampak to letos še ni bilo dovolj za naslov državnega prvaka. Še bodo morali čakati na naslov državnega prvaka Vrhničani. Medtem pa se v tem trenutku že veselijo svojega 7. Naslova najboljšega v Sloveniji. Nogometaši Dobovca. Vse čestitke torej v Rogaško Slatino. Futsal klubu Dobovec, ki je v finalni seriji s 3-2 premagal Siliko iz Vrhnike in tako prišel do naziva najboljšega v Sloveniji. Najprej oglas, potem pa rezime, podelitev in vse, kar spada zraven. Ekstra izčrpajoča sezona, ekstra izčrpajoče finale. Na koncu mislim, da smo skozi 5 tekem vseeno pokazali, kar se futsal vsebine tiče več. Bili dvakrat umirjeni v glavi, zmagali tekme, dvakrat izgubili glavo, izgubili tekme, se pripeljali v težko situacijo, se pobrali in pa na 5. tekmi pokazali izredno zrelost, kljub temu, da Dobovec ni tak izkušen, ko ljudje govorijo. Dobovec ima 2 igralce, ki imata odigrane tekme, vsi ostali igralci imajo isto ali manj odigrani tekme kot Siliko, to je potrebno povejati. In na tem mestu ni bilo lahko fantom. Vem, da jim je bila priprava na današnjo tekmo težka, vem, da je verjetno bilo 100 ur do današnje tekme v glavi milijon stvari, ampak ko smo enkrat stopili na igrišče, smo zbistrili misli in razmišljali zgolj o stvareh, katere smo delali skozi sezono. To prikazali na terenu in pač danes mislim, da je na koncu tej tekmi zmagal boljši nasprotnik. Mislim, da se nimamo veliko čitati. Pustili smo srce na terenu. Lahko bi šlo v eno stran, lahko bi šlo v drugo stran. Dali smo vse od sebe, tako kot sem prvo tekmo rekel, gledalcem bomo ponudili vrhunski futsal. Mislim, da smo le prave ekipe tukaj, da smo to res naredili. Mislim, da 4 tekme smo bili skoraj egal, če ne egal, vsako tekmo. Celo imeli zaključno žogico, tako bom rekel. Pomislili smo o tem, da bomo lahko prvaki, da mogoče bomo prvaki. In enostavno, roko na srce, mislim, eno je zmaga tekmo, 2, eno je pa biti prvak. In očitno, ne očitno, ampak res nismo zreli za to, da bi bili prvaki, da bi premagali tako ekipo, kot je Dobovec. Premagali so izkušnje, 4. in 5. tekmo in kvaliteta. Potem pride tudi ta kvaliteta, katera se je pokazala danes. Še slabši smo bili kot 4. tekmo, predvsem v glavah. Predvsem glave niso bile na mestu in potem taka ekipa, ko igraš tako, kot igraš, ti da 5-6 komadov takoj. In danes smo bili za razdar slabša ekipa, tako da Dobovcu čestitam za fair i pošteno igro, čestitam im za današnjo zmago in na splošno, za naslov, zasluženi naslov prvaka. Pripomogali smo k temu na koncu, da so bile dvorane polne, vsako tekmo je bilo mogoče, prvo tekmo tukaj je bilo najmanj gledalcev, potem so začutili tudi domačini, da imajo nasprotnika konkurenčnega, imeli so ga do 4. tekme in zato so takem številu prišli na koncu in hvala vsem, ki so prišli, žal mi je, ki smo razočarali, ki nismo pričarali podobne kot prve 4 tekme, ampak Dobovec je pokazal nekaj več in še enkrat pravim čestitam in hvala jim, ki so prišli, mi upam, da smo jim pomagali vsaj, da smo jim pričarali nekaj v tem finalu, mislim, da smo in nimam kaj zameriti svoje ekipi, enostavno, to je maksimum, to je realnost in Dobovec še enkrat čestitam za zasluženo svoje naslov, mi pa naprej glave umirimo, pa bomo videli, kaj bomo naprej. Zaista sam presretan da smo uspjeli obraniti ponovno naslov.
Prije nego što bilo što kažem, želim se zahvaliti. Presrećan sam, ker nam je uspjelo ubraniti naslov prvaka. Zahvaliti se moram igravcem, ki so tudi brez mene odigrali res vrhunsko. Nasprotnike smo premagali na preprečljiv način. Skozi sezono smo imeli veliko usponov in padcev, veliko jih je bilo mnenja, da je konec vladavine Dobovca. Ko smo se prvič zbrali na treningu sredi avgusta, smo videli, da so odšli dobri igravci. Javnost pa je govorila, da je Dobovec ranjen in da je verjetno napočil čas, da postane prvak kdo drug. Znamo, da smo bili početku 15.8. Bila je ekipa koja se nisu znali ni dometi, ni kako će biti, šta će biti. Prema tome, svi su vidjeli ranjivi Dobovec, Dobovec koji je spreman za izgubiti titulu. Međutim, skinam kapu igračima koji su isključivo napornim, tvrdim radom. Zato bom še enkrat čestitao igravcem, ki so s trdim delom znova dokazali, da so najboljši u Sloveniji. Finalna serija je bila precej neobičajna, saj smo izgubljali domače tekme in dobivali srečanja u gosteh. Tako da im skidam kapu. Presretan sam zbog njih. Zaista, evo, ne mogu to napraviti, nekako to napraviti mjerom. Koliko sam sretan da smo ovo uspjeli napraviti. Ne moram vam opisati kako sam srećan, ker nam je uspjelo priti do naslova. Moram pa čestitati tudi Siliku, ki se je iskazao za vrhunskega nasprotnika. Med sezono so nas nekajkrat premagali, a ako so se igrale odločilne tekme, smo zmagali mi. Na kraju odnijeli taj naš ponovni naslov. Još nešto što bih htio svakako... Pa še nekaj bi rad poudaril, in sicer odlično vzdušje u dvorani. 7 let sam u Sloveniji in ne spominjam se da bi bilo na kakšni finalni seriji tako dobro vzdušje. Poudariti velja, da imamo tako mi kot Siliko zasluge za to. Vsem navijačem bi se najlepše zahvalil, ker so si vzeli čas in ogledali to tekmo. Posebej pa hvala navijačem Dobovca, ki so nam dali veter v krila. Z njihovo pomočjo smo zmagali in osvojili naslov prvaka. A druga stvar je, zahvalio bi se posebno i navijačima Dobovca koji su nam dali strašan vjetar u leđa i koji su nam pomogli da dođemo do pobjede i do naslova. Skupnim izidom 3-2 u seštevku zmag je Dobovec u finalu državnega prvenstva premagao Siliko. Hkrati je bila zadnja tudi edina zmaga domaće ekipe u finalu. Predtem je 2 Dobovec premagao Siliko na Vrhniki, Siliko pa 2 Dobovec u Rogaški Slatini. Črno-beli so prišli do 7. Naslova državnega prvaka. V zadnjih 10 letih je nad vlado nekdanjih Kozlov uspelo prekiniti le Oplastu in pa 2 mariborskemu predstavniku. Zadnjo oddajo sezone pa zaključujemo z izborom najlepših zadetkov ligaškega tekmovanja. Se vidimo!